Živijo, tukaj je Anže, poslušate podcast Apparatus, kjer legitimni člani družbe povejo, kaj počnejo v življenju. Tole pa je 182. epizoda Apparatusa, o kateri sem govoril z Davidom Orankarjem, ki je model in model. Slava šala, ampak pojmo s tem naprej. Res fajn pogovor, je mal povedal, kaj vse počne. Naprej začnemo, kot vedno. Ful hvala vsem, ki podpirate ta podcast. Brez vas z tega res ne bi več šel. Če bi radi to naredili, pejte na aparatus.si pošiljnica podpri. Vsak evro šteje, ali kako že rečejo. Tako da res ful hvala. In pa hvala vsem, ki ste se že naročili na moj, gremo reči, newsletter, aparatus.si pošiljnica pismo. Tako da res ne bom spamal. Dost malo bom pošiljal. Ponovadi, kad ka Apparatusi vam pride, može še kakšna stvar zraven, ki mene zanima, ali pa sem jaz naredil. Tako da, to je več ali manj to za intro. Zdaj pa David. Moje prvo vprašanje, ki je vedno isto. Kdo si in kaj počneš? To je to najbolj zafrknjeno vprašanje. S tem začne. Veš, kaj je najbolj zafrknjeno pri tem vprašanju? Ne? Če več stvari delaš kot eno, ne? Ja. Se pravi, tako kot mi delamo, bluzimo, je to zaporedje ful pomembno, kako izpostaviti. Ja, kaj bo na Twitterju, Twitter bio, kaj bo zdaj povedal? Kaj bo zdaj? Dajmo videti, kaj bo zdaj. Jaz sem David Orankar, TV voditelj. Ok, prvo mesto, v redu, naprej. Model, tudi igralec. Ok. Ampak, takoj si malo manj kvalificiral. Ja, veš kaj, ne, zato, ker nisem dal sam sebi to. To mi je, enkrat smo snemali eno reklamo, ki je bila, pač vse veš, so une reklame, ki sam stojiš, pa you look good, pa bod tam, pa nič ne deli, kaj dosti, pa ne razmišlji, pa so pa une, ki pa moraš pa kdaj tudi, ne vem, celo jokati ali pa neke emocije pokazati. Nekaj je treba narediti, ja. In pa je... Ne vem kdo, nekdo od produkcije je poklical mene kot model, pa je DOP, ki je, by the way, delal celo na enem izmed Black Mirrorjev. Ok. Ja, tako, tu je produkcija, zanimivo je bilo. Smem? Lahko rečeš, ker obstajajo v svetu. In je on čist noren, rekel, he's an actor. In od takrat naprej, takoj sem si dal na Instagram. In podobno težavo sem imel recimo tudi, ko kliče kdo na TV, veš, pa reče novinar. Pa si jaz mislim, veš, si predstavljam Jureta Brankoviča ali pa vse moje kolege, ki so to študirali, pa ki hodijo tja, pa iščejo pa neke dokumente, gledajo pa rečejo, pišu kaj, pa jaz ne vem, če sem čist novinar, če veš, odprem delo, pa vse druge cajtange zjutri, pa malo zberem, pa o tem govorim čez celo oddajo Dobro jutro, pa ne vem, grem dvakrat na let na avtomobilski salon. Ampak se meni ta zavedanje sicer čisto všeč, ker je mislim, mal samo refleksije v tem, kaj si pa kaj. Ja, ampak ni vsak voditelj novinar in ni vsak novinar voditelj, veš, to je tako. Mislim, tako bi mogli biti, no. Ja, ampak sta pa joba taka, da moraš biti pa pri obeh vsaj majčkeno radoveden, ne? Ja, ok. Tako da to, veš, To se čisto strinjam, ampak tako bolj hočem v tem smislu reči, da pač in voditeljstvo je proper skill, ni glih tako, da lahko tudi oboje naenkrat. Samo veš, to se pri nas pozablja, ker dejansko tudi ni prave šole za voditelje. To je v bistvu voditelj rataš, če si, ali ne vem, ali si radic, ali si recimo bil enkrat v improligi, pa se dobro znajdeš na odru, ali si igralec, ne, se pravi, da si iz AGRFT-ja prišel, pa se pa reče, ta bi se pa lahko tudi zapomnil ene 2 stavka za kakšno preditev odvoditi. Tako, ni pa prav, zdaj bomo imeli pa neko izobrazbo za voditelje. Ja, to mislim, da je še zmerno. To sem se takrat z Brčičem pogovarjal, ker je rekel, da je folka pač multipraktika v Sloveniji. Ja. In se pač na to malo računa, veš, da se ene stvari še niso čisto sprofilirale. Ja, kar je v enih primerih ful dobro, v enih je pa grozno. Veš, to smo tipična slovenska fora, veš, znamo vsako stvar, znamo vsaj toliko dobro narediti, da bo stala, veš. Tudi parket znam sam položiti, ali pa tudi stene znam zbrusati. V večini primerov se to vidi, da sam delo. In na TV-ju je isto včasih. In na radiju, da ne bo pomoč, in na podcastu. Ne gremo naprej. Ampak ne, se to se... Gremo pa voditeljstvo pa dobro jutro, to te tako moram vprašati, ker mene to fascinirati in pa loviti, zakaj. Ampak te reklame, ne, pa to, pa te tuje...
Ampak to sam jaz ta občutek, to me ti popravim. Ampak ni zdaj ful enih stvari tujih bilo pri nas snemanih? Ja, več, zakaj? A ti veš, zakaj se to dogaja? Ja, vem zakaj. Ja. Vem, zakaj. Ena izmed stvari je zagotovo ta, da imamo dober setting za vse snemati. Veš, recimo, ne vem, če je cela produkcija bazirana v Ljubljani, lahko greš, ne vem, v Gradež, pa imaš peščeno plažo, pa lahko narediš, kada je Kalifornija. Aha, pa greš, ne vem, na eno gorsko cesto tam proti Mangartu, pa je, ki bi vozil prelaz Stelvija. Razumeš, to, kar imamo mi, vse te pozicije dobre, da ne govorimo o vseh naših jezerih, veš. Ampak se je dejansko to prepoznal kot? Se je. Zaradi tega, ker jaz recimo, ko snemam, jaz imam agencije tudi drugod po Evropi in ko snemamo kakšne druge produkcije, zgubijo dneve. Razumeš, ti recimo, ko grem na Dunaj snemat, imamo en snemalen dan gore, pa imamo en snemalen dan morje, pa vmes je mogoče še kakšen transfer day in to leti skozi okno. Klej pri nas pa recimo lahko, se mi je že zgodilo, da smo snemali nekaj na Mangartu dopoldne, pa je bilo kosilo, pa smo pol zvečer snemali že na morju. Tako da smo v enem dnevu naredili to, kar bi drugje v 3, recimo celo v 3, ja. Tako da, veš, in tukaj se recimo prišparadnal, pa še to, da naše produkcije delajo ful dobro. Veš, recimo, te tuji ljudje, ki začnejo delati reklamo, recimo Philips, ki se je zdaj ful časa vrtel po televiziji, oni so v bistvu pripeljali, njihova agencija je bila, naročnik, se pravi par predstavnikov naročnika, pol pa DOP je bil njihov, pa režiser je bil njihov. Vse ostalo je pa slovenski kru. Se pravi, vse ostalo so pa naši fantje, naše punce, veš, ljudje, ki delajo na naših serijah, naših reklamah, tako lokalno, ne? Produkcija čisto lokalna. Ker to si jaz nikoli ne znam čisto predstavljati, veš. Ja, ker potem si na eni točki, jaz sem si zato na Instagramu videl, da res premaglijo. Ampak tako, pač hoče reči, Philips, še zmeraj je Philips, kakorkoli obrneš. Ja, ne, to ni joke, mislim. Ne, to je neki, mislim, ena največjih kampanj, ki smo kadarkoli posneli, no? Mislim. In kako pol do tebe, to me tudi ful fascinira. Pač kako pol do tebe pridejo, ti imaš se pravi, kaj si rekel, te agencije, pa to, kako to deluje? Jaz nič ne vem, kle. A si se mogel ti na začetku prijaviti nekaj? Ne, res. Vem, da je glupo vprašanje, ampak z nobenim se nisem še to pogovarjal, pa ne razumem, ker se mi zdi samo to, da ti povem, zakaj mi je to tako fascinantno, ker smo pri gledališču, pa pri filmu, je pri nas, pa pol imaš festival, pa nekako razumeš, festival, a veš, pa tako vidiš nekako, kako lahko človek tudi kam ven plune, recimo. Pri teh stvarih je pa tako, da pol slišiš take kasti, a veš, pa pol jaz hodim na Dunaj, tisti, ki sem ti fotko poslal, smer najboljša stvar. Če bo kdo, kjera je ta mit, ali kjera je zud, se ne vem, ta postaja, ta ogromna železniška avtobusna en špartar, kjer je David že po moje koliko let. Veš kaj, še dobro, da si mi poslal na fotko, ker sem jaz takoj na agencijo pol pisal, a so podaljšali pravice. A res? Ja. Mislim, da si tako od špara reklame, pač posterje. Tako da tvoja fotka je nekaj prinesla v denarnico. Lepo, da lahko pomagam. Ne, ampak zaradi tega to vprašam, ki mi je pa tako, veš, pa tudi recimo ta Philips, pa še v parih stvareh si bil. Kako prideš nam rekel zraven, ker to je malo tako, da je podcenjevalno, ampak veš, kako se sploh zgodi, da en kaj model, karkoli to pomeni pri nas, da imaš te šanse. Zdaj je easy. Veš kaj, ko je internet, pa ko so vse te casting agencije tudi na internetu, je dosti easy. Na začetku pa ni bilo tako. Jaz se spomnim, da ti odgovorim na to vprašanje, te moram peljati malo nazaj. Ni panike. Se to me ne, to v bistvu, V glavnem začel se je, ko je moja sošolka v srednji šoli delala fotostrip za Smrklo. In mi je v bistvu skoraj vsak teden mi je rekla, David, bi bil fotostrip, pa se rekel, ne bruke. In pol je dobesedno s temi besedami. In pol je rekla, a veš, da to 10,000. Čakaj, srednja šola. A veš, kaj je to? V tistih časih, za 10 jurjev si bil 3 petke. Ne, 3 petke si bil kralj. Lahko si častil, 3 petke si lahko tudi koga častil. To se hoče reči. Ne, sam se. Takrat je bil en pir $150. Ja, se to je. To je tako pol evra, 70 centov. Ja, se to je. No, v glavnem in pa sem enkrat pristal in fotograf Urban Modic je naredil še ene par fotk
in so tudi tiste fotke objavili, in pol čez nekaj časa me je klical za koledar za Sobrino. Aha, ok. Za lase. Ker sem bil statist, nič posebenega, ampak so bile hude fotke, tako da so me čez pol leta sem delal prvo kampanjo za Labod. Tako da sem dobil že v štartu ful dobre fotke, s katerimi sem pol šel v Milano za pol leta, na Dunaj za pol leta, in tam sem hodil na začetku, da sem dobil agencijo od agencije do agencije, polk imaš enkrat agencijo, te pa agencija pošilja do casting agencies. To so pa v bistvu, oni imajo pa nabor igralcev, pa ne samo modelov, ne sam čistko na prvo žogo lepih ljudi, ampak veš tudi everyday people. To, mislim, iz tega naslova jaz zdaj največkrat dobivam reklame, zato ker sem mečken siv, lahko špilam fotra, zdaj so mi dali že par reklam sem naredil z otroki, tako da piše tam zraven Good with Kids. To so tudi te kvalitete. Dobivaš zraven. In pol oni, recimo te casting agencije, ti tudi popajo vse jobe, ki si jih do zdaj naredil. Zdaj se je že nabral, ne? Zdaj se je že nabral. In pol, ki si pa enkrat pofočkan pri njih, pa dobivaš zdaj recimo, imaš tudi v Sloveniji je dosti teh casting agencies. Tako da, če bi se kdo želel s tem ukvarjati, to je na Facebooku, na spletu se vse najde, se vpišeš noter in oni ti sprot pošiljajo. In ti se profiliraš, ne vem, oni rabijo moškega, starega od 30 do 40 let, rjavi lasje, ne vem, rjave oči, in čim pride tak job, dobiš ti mail. Recimo v Avstriji je ena ful dobra casting agency, Tröber e-casting, kjer v bistvu ti oni pošljajo in imajo tudi že specificiran, se pravi, lahko self-cast narediš, veš. Postaviš kamero v en kot, ali pa jaz rečem, ajdi, a me lahko prosim posnameš, in pa oni rečejo, ne vem, te emocije moraš zaigrati, ne vem, zdaj pa vzem jogurt, pa najprej poglej jogurt, pa bo začuden, a to je jogurt. Odpri jogurt, ga povohi in reči, zanimivo diši. Kako je to detaljno? Mislim, kako je, to je prav brief. To je prav brief. To je prav brief. Koliko mora biti, koliko časa. Veš? Če moraš kaj povedati, ti vse napišejo. Pa valjda, zdaj, ki so že telefoni, to kakaj dejansko lahko čisto legit posnetek pošleš. Ti samo posnameš, veš, odrežeš, na začetku imaš neko predstavitev, pokažeš profile, roke, pa najuriš. Kar rabijo. Koliko je, daj povedal sam to še, kako je bil po Milano? Koliko si bil star to? Kaj to pomeni? Koliko sem bil star? Lih prav, nisem bil premlad. Kaj to pomeni? Se to me, ker to mora biti tudi malo krepine. Veš kaj, Milano je, to je ful dober test, če hočeš videti, a ti je ta branža sploh všeč. Zakaj? Tako modeling. Zaradi tega, ker tam pa veš tako unplugged. Tam je pa brez filtra. Veš, tam tudi dejansko spremljaš ljudi, pa vidiš, ne vem, koliko je tanka linija med a si model, a si escort, recimo. Veš, tako zelo zato, ker fora je, da razložim. V Milano, ko prideš kot model, mene je najprej šokiralo, že prva stvar, prišel sem noter, se pravi, model apartment, kjer je enosobnem, se pravi, ena spalnica je bila, čakaj, priješ noter. Zdaj je strah. Lahko te je strah. Če si začel računati. Škoda, da poslušalci ne vidijo pogledov. Priješ noter hodnik, na levi strani je bila soba, zakonska posla, in pol je bila kuhna, ampak kuhna je bila tako, pa jedilnica in una miza je bila ven vzeta in je bila še ena tako, kot zakonska posla, v bistvu bil sam zakonski jogi na tleh in pa je bila kopalnica. In pač 4 smo bili tam noter. To je bilo, pač, veš, to je tisto, ki ti iz agencije pišejo, pa dobiš pogodbo, ne, pa neko žepnino na mesec, ne, pa plačamo ti v vrednosti tok pa tok, ne, nastanitev v Milanu in ti si, veš, ne, ki si star 20 let, to ne bo se odprlo in jaz sem tistim. Kjer penthouse je moj? In vidiš, ne, pa veš, da realno gleda, pa 4 tipi v enosobnem stanovanju. To mora biti kar pestro. Glavno in pol, itak prva stvar, ki greš ponovati v fitness, tako, ki si star 20 let. In grem v fitness in me on tam vpraša, so you're a model? Pa jaz tako, yes, pa tako gledam, kjer ocena, pa prav, no, it's okay, ne. Kva? Tako da, ko si enkrat pač model in si v Milanu, je večina stvari zastonj.
to je kaj za ston, kaj da bom imel. Noč si šel. Ja, pač, in je pač mesečna karta za ston in tudi recimo pol iz agencije non-stop dobivaš, ne vem, danes večerja tukaj pa tukaj, zaradi tega, ker tam je ta industrija že toliko razvita, da oni hočejo, oni imajo vedno recimo restauracije ali pa fitnesse ali pa to imajo rezerviranih nekaj spotov za v narekovajih lepe ljudi. Ne? Ja. In pol njim to godi. Ne? Ja, valjda. Pol pa se veš. Valjda, loterija je pa po moje ta, ne, da če pa enemu rata, lahko pa vedno kaj on hotne. Ja. Ne, tudi to. No. Ja. Ampak pol, veš, izkaže se pa ne vem, da full hitter je pa recimo pri puncah, ne. Ja. One pa dobivajo, veš, vikend žurka na jahti, izlet v Monte Carlo z privatnim investitorjem. Pa to, veš, ampak jaz vidim, kako lahko do tega pride. Veš, ali si mal neumen, ali si mal mlad, ali si sam naiven. Ne? Veš, štekam, ja. Ti je fino, ne vem, če ti kdo cel večer. In pa si na Instagramu v bistvu samo ti slikan, for some reason, ker si v Monte Carlo. si sam človek na jahti. Sam slikan, če ni kakšen sumljiv video, ki pride čez neki dni ven na splet. Pa, ja, se to, god damn. Okay. Mislim, lahko gre vse na robe. Do tega, veš, da ko prideš na agencijo, večina punc tam joka, ne? Zato, ker jih pač, ker nikoli ni dosti suha. Mislim, to se še dogaja, mislim, to se še vedno je. Ja. Pazi, to punce jejo vato. Vato jejo, res, to je mene šokiran. Zato, ker vato poješ, pa pol spiješ čez malo vode, se napihne in pol imaš občutek, da si jedo. Jaz ne vem, če sem hotel to vedeti v življenju. Jaz sem rekel, če grem še kdaj v Milano, imam ful dobro Kickstarter idejo in sicer vata z okusom. Ja, imaš vata z okusom čevapov. Ja, pa vodo čez in misliš, da si... Ne, ja. Ok, slabo. To je kar grozno. To je dosti grozno. Ne, ampak tako, pa ne bova šla na tak klišejski, kaj bi pa ti dal za nas. Ampak tako, veš, kaj si prej rekel, da si bil glih dosti star. Ja. Pač slišiš pa te zgodbe, ki gre folk že pa ne vem 16, kaj, jaz ne vem koliko stari, ne. A pa zdaj, ženska ali tipska, to ni ok. Mislim, to ne moreš. Mislim, da ni ok. Ne moreš sama. Malo moraš že imeti nekaj osebnosti izoblikovano. No. Ja. Moraš vedeti, koliko delaš. Mislim, ne, pa da se ne nategneš. Ja, se to je. Ali pa da te kdo drug. Če jaz zase nazaj, a veš, pomisliš, kako funkcioniraš, to je konc srednje, ne. To se kaj pa veš v življenju v resnici. Ja, ne, prepustiš se, ne, in polk v trenutku si lahko preglobok, ne. Ja, se to je. Sploh pa tam, ker se vse dogaja, ne, sklepam, da težko pa reči ne. Čeprav je pa noro, da imaš pol džave fitness, to mi je. Ne, pa, a veš, ta fitness je dejansko, to je bilo, mislim, a veš, mesečna karta ne 200 €, to ni tako, kot pri nas 19,99. Ja, valjda, ja. Tako, savno, z jakuzijem, vsega. Ja. In kaj, une pol leta, ki si bil tam, ne, si pač naokol hodil in kaj, mislim... Ja, to v bistvu veš, kako je. Ti dobiš vsak večer od agentke mail. Ja, oziroma, vsak večer? Vsak večer, ja. Okay. Zato, ker moraš imeti plan za zjutraj. In pa imaš recimo castinge, ne. Ne vem, se je tudi zgodilo, da imaš 14 castingov v enem dnevu. In pol ti narediš recimo spisek, ja, in ona ti napiše, ne vem, Dolce Gabbana od 7 do 14, ne vem, pol Nespresso od 9 do 12, ne, in pol si ti dejansko moraš pogledati na mapo Milana in si narediš tako, veš, mogoče DHL-ovci tako delajo. Kako boš najboljš? In pol je najhujše pa to, da recimo, ko priješ na en casting, recimo enkrat za Armani, za nek res hud job, se spomnim, da sem čakal 6 ur. To sem prišel, tako sem gledal na navigaciji in sem tako gledal, ok, ulica in pol tako, mogo bi biti naslednja ulica desno, ampak je folk tako že okrog hiše čakal. To sem prvič videl na teh fotkah, ko folk čaka Appleove telefone v vrsti. No, in je bila tako vrsta, ampak kaj je bilo najhujše, da je bilo tam, po moje, ne vem, 150 ljudi v vrsti, pač sem mogoče še malo rekel, in so vsi izgledali tako, kot jaz. Ja, razumem. Več kot, to je tisti briefing, veš, več kot 1,80 m, od takrat je bilo 20 do 25, verjeten pa rjavi lasje.
In sem bil jaz tako, kvaj, jaz tukaj delam. Ampak to je bilo eden od prvih dni v Milanu, tako da takrat mi je mal dol padel. Verjamem. Spomnim, da sem ajdo klical, sem rekel, takrat dejansko, jaz sem dosti hiter začel v Milanu delati, pa sem z dobrim balansom šel pol nazaj, ampak je fora, da folk je pa, tako, to je tudi tist, ki te lahko pol v napačno smer potegne, ker folk je pa veliko časa tam, pa nikoli ne naredi nekega joba, ne. In pol si skozi v nekem odnosu z agencijo, tako, veš, da si mal dolžen, ne? Pa oni te tudi tako da. Ja, če se nič ne zgodi, ne? Ja. A veš, desperate rataš, ne? Ja, valjda, ja. Pa imaš še tako, ne, pa gremo reči, da se eno teh, ki to res hoče. Veš, kaj mislim, da je to, na to stavo, ne? Da si pa preveč to želiš, da nisi šel probat, ampak ja, to počel, bravo. Ne, to je good point. In tudi jaz, recimo, ko sem šel tja, nisem šel brez, da bi že kaj tukaj zaslužil. Ker jaz sem dejansko takrat že delal, tudi oddajo Dobro jutro, recimo. Je pa problem, recimo, ko pa pridejo fantje pa punce, veš, pa z bivše juge, z vzhoda, ki so pa brez vsega, veš, ki jim dajo, ki jim da familija 100 evrov, grejo na bus, se pelejo iz boh ve kje po 10 ur. In pol v Milano. V obljubljeno deželo. Ja, valjda. Wow. Ampak koga je pa pol, tako pa dej pol, si že tako na eni točki si rekel Dolce & Gabbana pa Armani, ne? Koliko so pol, a je to stereotip ali ne, koliko so te ljudje pol duši tam? Tako, ali je zelo, ali je bolj industrijsko vse to, pa je v bistvu boring, ali imaš te ljudi, ki frčijo od njih, veš kaj mislim? Ne, frčijo vse, višji, ki je, bolj je prepoznam, bolj frčijo, bolj je duši. Najbolj duši so pa kakšni stilisti, ne, ki ti popravljajo srajčke, pa ti jo zabašajo mal preveč. A ni fajn, ker smo v bistvu ljudje. Ampak, veš, mislim, lej. Ja, razumem. Okay. Prilika delati tu. Ne, ampak se to, včasih misliš, da so to karikature. Veš, pa v filmih so sploh te ljudje iz fashna, ne. Veš, Zoolander je ta, veš, se mi zdi, ki je vse to strnen, se mi zdi, vsi stereotipi, a veš, dani v eno stvar, ne, ampak je tako pa slišiš pa tako, mislim, to sem tudi ene kolegice slišal, ki je pač model ali kako pač blano. In je pač tako je rekel, da časih te ljudje pridejo, ker ne. Ta folk obstaja, ne zna. Jaz sem enega kolega, ki je iz Srbije bil in je nekaj cajta bil v Milanu, se pol šel naprej v London, mislim, res naredil kariero, mi smo se tam dosti združili, ampak se spomnim enkrat na enem, v bistvu ni bil več casting, bil že callback je takrat, ki si nekomu zberajo. K finalni izbor, ja. In je prišel en tipson in je prinesel za probat obleke in on se je režil skozi non-stop, zato ker je bil tako, kot si rekel, bolj karikature ne bi mogel narediti. In on tako v enem trenutku mene pogleda pa prav, a je on resen, ali misliš, da se on... Ali je to test? Ja, je to test, kaj. Tako, veš, tist, kako se je to te zdržal, več. Ja, tako, kdaj, veš, tist, ki je en moment, ne vem, tudi v cerkvi ali pa pri pogrebu, ali pa kdaj, ki veš, da se ne smeš smejati, ampak ki ti gre vsaka stvar, ne vem, una lučka malo zabrni, pa misliš, da zdaj bo pa konc. Pa še to sem tako dobro. A ti, se praviš, kaj si rekel, tako Armani, pa to sem da v bistvu, a ti veš vnaprej zares, kaj bo job? Ali ti sam veš, tole rabijo, recimo, ne? Pa ne govorim tako, ne, če je jogurt, če so obleke, to valjda veš, ne, ampak tako se mi zdi, a je lahko tudi, zdaj mi rekel, Dolce & Gabbana, pa na koncu, a veš, to v enem kontejnerju snemaš. A je neka logika tam, da ta velike firme več ali manj bo tako, kot mora biti, ali tudi tam niha? Ne, pa se ni najhujša stvar to, da bi v kontejnerju. Ne, se vem, da ne. Tako pričakovanja, pa pol kaj se dejansko zgodi. To so pa čist izkušnje. To je pa ta sekvenca tega, kolikrat si se že kaj upekel. Kako se upečeš, to me zanima. Veš, kako se upečeš? Recimo, čistko en primer, ne? Da te bukirajo za job, ti vse povejo, kje je, kaj, kdaj, kako, ne? Pol pa, recimo, priješ tja, pa ti rečejo, nag si v tem šotu.
Ja. Ali pa ti rečejo, v zadnji sekvenci pa francoski poljub. Pa si ti. In pa, veš, recimo, ko pride nekdo ali pa en punca, fant, kdorkoli, pri 14 ali pa 16, takrat, ko večina pride v Milano, je tako ok. Ne? Ja, valjda. Ko pa prideš ti pri 20, pa rečeš, čakaj malo. In pol, veš, in pol pokličeš agentko, ne, pa ona reče, ali reče, ja, itak, ne, pa ti nismo povedali, ali pa reče, tega pa ni bilo noter, ker to je dodaten budžet. Ja. To vedno je ekstra. Če si ti, ne vem, v reklami to pač niso, ali pa če moraš v mrzlo vodo skočiti, ali pa če teče bela pič, pač to ni kar zdaj, to je pa že vse všteto v tvoj budžet. Ne? Štekam, ja. Ampak načeloma bi mogli biti tako, da pač agent ti pol kle krije. Mislim, unti je kao za ledje. Kle je dost od agencije odvisen. Sam včasih delajo res tako preko. Ja, ok, razumem. Ja. Okay. Pač, še posebej v Milanu, zato ker to je obrt. To je pa potrošna roba, tega folka je, kako si rekel, milijon vas je, ne? Mislim tako. Ja, ne. Oni, mislim, veš, malo da ti ne rečejo, bod vesel, da zdobi. Da sploh neki je, ne. Pej tja pa naredne. Ja, valjda, ja. Sej to ne, ampak to pa tudi razloži, veš, kako lahko zabrede. Mislim, da ni zdaj, da zabrede sanke. Ne, to je ni samo naivnost, ampak je vsega, ja, se kar zgodi. Veš, pa na začetku, mislim, vsaj jaz se spomnim, mislim, težko je reči ne, veš. Se mi zdi, da v vsakem segmentu življenja, ko nekaj začenjaš, pa veš, tudi če... Okay, neka šansa se ti sploh da. Če ploščice polagaš, pa ti en res zamori, ampak mu noš rekel ne, ker ti je to ali referenca ali pač nekaj, ker si odvisen od tega. Ne? Je pa lažje pol to narediti, ker imaš že neki, ne? Sigurno. Ja, lahko je s polno ritjo srca. Ja, sej to. Mislim, tle nisem nič novega pogruntala. Ne, sem tako, se mi zdi, mislim... Ne, pa izkušnje te pripravijo do tega, da pač, veš, niso vsi ljudje iskreni, pa ne želijo ti vsi ljudje na svetu dober, ja. Zato, ne, pa pol je valjda, tako kot si rekel, ne, to agencije pol, v bistvu, ne, sklepam, da so boljše in slabše in tudi ljudje, ki tam delajo. Ne. Ja. Jaz sem ene parkrat imel slabo izkušnjo in sem pa začel pač po pravici povedano malo težiti. In sem mislil, da je s tem narobe, da zdaj pa ne bom dobil joba, ki bojo ljudje rekli, he's hard to work with. Ampak v bistvu ne, sam pač dobro smo definirali stvari, preden se je šlo delati in je bilo na obeh straneh pol dobro. Zato, ker vsi smo vedeli, kaj pričakovati drug od drugega. No, to sem mislil o teh pričakovanjih, se mi zdi, kako lepa to, taka siva cona v resnici. Kapolka pa prideš naprej, veš, na ta hude kampanje, worldwide, to je pa super. To dobiš pa dejansko, dobiš scenarij, une slikce, veš, koliko strip dobiš, vse, to je, mislim, to je pa bomba. Mal do tega, da ti ne piše, kaj boš dobil za sneka. Ne? Ja, razumem. Ja. Pač kot tam ti seva produkcija z velikim P, whatever. Ne? Pač tako, ok. Pa še to. Ker si rekel, tam pol vsi isto zgledajo. Ne? Pa ker si rekel, ne. Ne, res, ja, ampak dejansko isto zgledajo. No, ampak to mene, ne v mene. Ker se mi zdi, na začetku misliš, modeli, to moraš biti lep. Ne? Po resnici ni tako, pa vidiš, da ta androgenost včasih pali, a veš, včasih tako, mislim, ni neke ekstra logike v resnici ni, ne. Mislim, nam rekel, lepota, valjda moraš na nek način, kako se to reče, na nek način biti lep, ali sam mora tisto, kar je takrat v modi. A veš, kaj je fora, ne? To je v bistvu stvar, ki v Sloveniji še zdaj vidim, kdaj, ko grem na kakšen casting, ki jih je kar neki, kako se gledamo med sabo, oziroma kako te gledajo drugi, ki stopiš noter v sobo. To je super fora, da prepoznaš nekoga, ki je že bil ali v Milanu ali pa na enem od večjih marketov. Zato, ker ti nisi izbran zato, ker si boljši od une peščice ljudi, ki še v sobi čaka na casting. Ti si izbran zaradi tega, ker bo režiser, ker bo dizajner, ker bo nekdo videl nekaj v tebi, veš. Mogoče mu je pa nekomu, ne vem, kaj se jim všeč, da imaš neko napako na obrazu, veš, ali pa da malo drugače govoriš, ali pa da se mogoče malo drugače smeješ, kot nekdo drug, veš, imaš neko karizmo, ne vem. Ni to zdaj, kdo je boljši, ampak sam kdo je pač tistemu, ki izbira najbolj všeč, ali pa kdo najbolj paše v ta job. Ja.
No, se to, pa valjda pol izkušnje, ne, če vidijo, da, veš, mislim, tako kot pri vsaki drugi stvari. Ja. Kar je meni ful fascinantno, ker bi človek rekel, da te izkušnje nekako manj pomenijo. Saj tako, a veš, nadalje, če gledaš, zakaj ima veze. Če se enkrat pri njih bil, kam ima. V resnici ne, ker pa tudi vejo, da že to čez dal, ne, tudi kakšno večjo produkcijo, jaz valjda to pomaga. Veš, kaj je tudi razlika, ne, v eni fazi se v Sloveniji začel veliko delati. Mislim, začel se je govoriti, glej, zakaj bi dal nekomu, ki je to že delal, tok pa tok denarja, če lahko greš ven v grm, brcneš, pa bosta dva, ki bosta mal da ne zastombla na žambo plakatu ali pa na TV-ju. Ampak pol pa recimo se pa pogovarjaš z režiserji, pa pravijo, a veš, ne, saj smo ga izbrali, saj super zgleda, ne. Sam smo isto sceno snemali 2 dni, ne, ki bi lahko mi posneli tok pa tokem času. Ampak se veš, to je pri vsaki zadevi. Koga je creepy pol, ki si na... Veš, ki te slikam. Ne, a si se na to navadil? Ne, ker valjda si se navadil, jaz to štekam. Pa kje bi res to ločil od TV-ja? Ker se mi zdi, da to je drugač. Se mi zdi, da v reklamah biti, kaj je ta repeticija, ne? Res je drugač. Pa ti, ok, dobro jutro si non-stop rekla tako, a veš. To je res, ja. Mislim, ni ono, da zgineš vmes za 3 tedne, pa spet, ker si, a veš. Ampak ki so pa džamboti, recimo, pa ki se neki na TV-ju rola, neki cajta, ne. Kako, mislim, a ti je že vse en, a sploh še gledaš, tako kakšen imaš ti odnos, pa to zdaj tebe sprašujem, ne zdaj na splošno, ja, veš, ko nekaj časa to počneš. Ne, veš kaj, ful mi je dober. V bistvu ful mi je dober, da te kdo prepozna. Okay. To mi je dobro. Zato, ker, veš, recimo, to, kar si mi ti poslal, ta fotka je, to sem jaz obrit, obdelan tako pač, da zgledam star 20 let, čeprav ni bilo toliko dolg časa nazaj posnet. Ampak res gledaš mlaj. Ja, in pač delam nekaj, kar pač drugače ne delam, pač dostavljam hrano, ne? Nisem delam, ampak sem za prijatelje. Ampak, a veš, da to, da mislim, ful mi je zanimiv, ko me kdo prepozna. Zato, ker jaz, mislim, če bi jaz sebe videl tako, mislim, bi 2krat pomislil, a sem to, nisem to, a štekaš na to foro. Drugač dobro, ta huge kampanje, pa to pa ko mi čakam vedno, da vam pride. To je pa tako... A veš, ker tudi nekaj časa traja, da se vse skupaj zmontira. No, to sem hotel praviti. Ta Philips, ki je res ogromen, vsaj meni zgleda, to je bilo res proper. Mislim, tako produkt, spet z velikim P. Kak je bil, tako, od ta prvič, ki si šel, da sem tako 5-100, beva čez Philips, ki si šel, da je vam prišlo, kaj to uči, o kakšnem času to govori? To se je snemalo, veš, da se to snemalo. Mislim, da avgusta. Okay. Se pravi, avgusta se je snemal, 2 meseca prej je bil ta prvi casting, pol je bil ta drugi casting, kakšne 2 tedna kasneje, pol je pa še režiser prišel v Slovenijo, mislim, da enih 10 dni prej, in smo bili 3 ali pa 4 še v finalnem izboru. Ampak casting je bil pa worldwide, se pravi New York, London, Beograd pa Ljubljana. To je kar kombo, ne hodo, fuldaro, vrhunski kombo. Pa mislim, da celo, še Budimpešta, zato ko so dejansko enega Mađara so še kastalja. Je bilo pretty nice. Pol smo snemali smo en teden, tudi v Sloveniji, večino v Sloveniji. No? Dejansko tam, ko se jaz brijem, ta kopalnica, je narejena spodaj v Stožcah bila. A ja? Se pravi, a veš, tako, Stožce zdaj, ker pač tam ni nič, ker bi mogel biti shopping center, se je naredil prav tako oren kopalnico, tako, kot bi jo imel jaz doma, za en teden. In pa se je podaril. In pa se je en stolp. Ja. Tako, dejansko ploščice. Ne, tako, prav lepe kopalnice. Boks pač, naredili so ogrodje so naredili, so ga oblekli z mavčnimi ploščami, gor so dali vresene super ploščice, tudi verjetno niso bile poceni, eno veliko ogledalo, napeljali elektriko, pač kopalnica je bila. Tam si pač šel po tistem prašnem betonskem delu in si prišel do enega dela, ki je bil tako osvetljen, se veš, z vsemi možnimi lučmi, da je izgledal to, da je dan, pa da se vse sveti. Tam je bila kopalnica. To je karibska drugače. Voda ni tekla. Ja, ok. Shocking. Glede na lokacijo. Ampak to sem...
komu doma verjetno. Ja, wow, okay, to pa nisem, mislim, fajn mi je ta, mislim, žalosten in fajn mi je ta detajl. Veš, zanimivo je pa to, da to reklamo so oni na začetku hoteli snemati, oziroma smo jo snemali sam za web. Ja. In to je bila ena od 2 reklam v zadnjem letu, ki smo jo snemali tudi za Instagram pa Facebook. In je bilo dejansko gor na proper kameri, na Alexi. Je bil naštiman ta matrica za Instagram. Za Instagram. Da bojo vedeli, kako bojo na koncu odrezali in kako zajeti. Ja, in to je bilo meni tako, na Alexo se snema, to je kamera ki se stane, žem. To je pač za snemati filme, digitalna kamera. Ni drugih besed. To imajo v Hollywoodu, gremo tako reči. Tako. In so snemali za Instagram. In pol, recimo mene je poklical agent, ne vem, 2 tedna prej so rekli, njim je toliko všeč, da bi radi dali na TV. Aha. Koliko bo odkup. A ja, pa še to pol, edim prav. Veš, to so ene stvari, veš, tudi, ko smo se prej pogovarjali, kako doreči zadeve, kaj delaš. Na začetku ti nekaj ponudijo, pa greš snemat, pa dobiš tist, pa se pol to vrti, tudi meni se zgodil še naslednjih 10 let. Pa si bil underpaid, pa nikoli nisi dobil odkupa pravic gordon. Ko pa delaš to več časa, pa s profiči, pa tako se pa naučiš tega, da se tudi reči, tole je to, in za koga, veš, in v Sloveniji vsi, ki delajo, bi rekli, zdaj bomo pa delali za vse platforme neomejen časovni odkup pravic. Pa tako, kje imam pa nož, da se kar sam. Valjda. Pa še nasičo, sploh pri nas, ne? Tako, če greš na dolgi rok. Realno gledano, pa ne samo pri nas, mislim, ti lahko, koliko reklam pa lahko posnameš. Ja. Tako, pa ne v roku 1 leta, v roku 5 let. Ja, valjda. To ni zdaj, da jaz posnamem 10 reklam na leto. Ja, valjda. No way. Ja. Mislim, nihče. Klej je zelo paralela, po mojem, tako biti igralec. Sej koliko filmov se pa posname. Veš, kaj mislim? Ja. Pa da si vseh ti. A veš, to je pač nemogoče. Ne. Ja. Čeprav, pa ti, to mi je noro, da so v bistvu Alexo kropali. Ja. Ampak je pa res, da če za Alexo snemajo, imel pa full frame, je imel, ne? Tako da na TV ni bil povedati, 16:9 je bilo, sam kader. Sej mi smo vse smo duplirali. Prav, ena je bila za web, tista je bila zelo mečkem prilagojena za Facebook, tako da nismo dvojnih delali. Vsako stvar smo pol še enkrat ponovili še za Instagram. Ker smešen, da se za Instagram, veš. Ne, meni je bilo to zanimivo, da se rekel, Instagram is a big deal. Ja. Ne, ampak veš kaj, mene bolj to tako, to še iz tega vidika tako, ne, Če ena taka firma, veš, ki je tako ogromna, pa grejo delati kampanjo, ne, to, da delajo za net, se mi zdi že skoraj samoumevno, leta 2019 ali pa 2018, je to že skoraj samoumevno. Tisto, kar je meni bolj fascinantno, da pol after the fact reče, pa dajmo daljše na TV. A veš, da je to v bistvu, da je to pol, da je čisto usable, ne, če se spomniš 5 let nazaj, kakšen je bil web video, ne. Ne. To je nekdo sam mal posnel, pa smo dali gor, mogoče bo kaj. Ja, veš, pa tako, ta del me pa, ok, lepo. Ja, meni je bilo tudi, to je bilo... Ja. Nekaj tako se mi zdi, da je ekstra, res je ekstra moment, čisto v psihi, da to sploh ni weird, da ni to še na TV, ne, ampak tako, daj bomo, to nam je cool, daj bomo še kaj dala, veš, se mi zdi, da v odnosi bolj pokaže, da živimo v prihodnosti. Pazi to buyouti, ne? Ja. Recimo, še 5 let nazaj so bili buyouti za TV tako enormni, za web je bilo pa kao, in vse ostalo je bilo pa, da ti damo še nekaj procentov, pa bod tihne. Zdaj pa liher tu je kontra, ne? Zdaj pa že web čisek. Ljudje vejo, kaj to pomeni. Ne? Zdaj, mislim, tako bom rekel, tako glih to, ne, se zato me to ful fascinira. Jaz sem to že malo tako zaznal, se mi zdi, da so uniki odločajo na firmah, so to prepoznali. A veš, dokler se tam to ne zgodi, bosta star sistem laufal. Ja, pa se veš, koliko ljudi je bilo 5 let nazaj v digitalu, recimo v kjeri firmi. En je bil, ki se je malo spoznal. Ja, se točno to. Ne, res, ampak se mi zdi, da šele te strukture to obrnejo, pol se svet začne spreminjati za res.
Ne mi, pacienti. Jaz to tako gledam. Jaz to zmerno se mi fascinanten zdi. Pa je tudi Jonas rekel, koliko je bila v bistvu vest kot taka pred cajtom. Ja, wow. Pač, če tako pomisliš, to je brez. Jaz sem to gledal in sem rekel, this is the future. Zakaj ljudje rabijo tega? Zato, ker smo mi pacienti. Zato, ker dokler se cela struktura ne obrne, če bi pa z nečem takim zdaj probil, se mi zdi, da ima dejansko več šans, da dejansko zajadra. Zato, ker se tako v celi piramidi, razumeš, se obrne počasno. Kaj je ful dobro, to mi je pa všeč, da mislim, že to, da se pravi, ti si bil posnet na Alexo, to je kar hodota, star, to je tako. Veš kaj? Mislim, za mal gadget freaka, to je kar v redu, star. Alexa je fajn, sam najboljša stvar, na katero sem bil pa posnet, je pa Alexa na Russian Armu. Kaj pa Russian je to, da sem izgubil? Russian Arm je pa, ja, moraš pogooglati, pa moraš pripeti noter. Bom dal velinke, ja. To je pa ponavadi na enem zelo nosilnem terenskem vozilu. Vem tiska, ki glajda dejansko. Ja, ki glajda. To je pa ene parih je na celem svetu in te dva tipa, ki sta prišla, takrat smo snemali pa za Jaguar F-Type. To se vas spomnim, po stari Ljubljani, ne? A je to ta? Ne, ta je pa druga. Okay. Ta je bila druga. Ena se je snemala v Ljubljani, jaz sem pa snemal ki se je pelala tam po unih cestah ob Gross-Glocknerju. Okay. In tam smo snemali to reklamo in ta Russian Arm, to mi je pa povedal producent, stane najem, da prijeta te dva tipsona, 12,000 evrov na dan. Nekaj je tudi shipping. Ta avto se ne pelje po cesti, to ga na prikolci pripeljati, ampak zgleda pa tako. Lepa. Goddamn, to mi je všeč. Jaz sem enkrat dobil klic, presežem, enkrat v življenju sem dobil klic. In takrat sem vedel, da se nekaj dejansko dogaja v Sloveniji. Ne vem več, kdo je klical. Ne morem se spomniti. Dirk Novicki je bil tukaj. Ja, Dirk Novicki je bil tukaj. Vem, da je bil. Vem pa zato, ker sem bil jaz na castingu za to reklamo in sem bil tudi v ožjem izboru za to reklamo, ampak je ena tistih, ki jih nisem dobil. Meni so pa rekli, če bi bil stand-in za Dirka Novickega. Sem rekel, da ne morem, da delam. Prav to si rekel. Delam. Nekaj sem en članek pisal, takrat sem še na Mladin delal. Dejansko sem rekel, ne morem nekaj za 6 ur ali pa za pol dneva. Pa tudi tako nek denar je bil, ki bi tako, nam rekel, da je bilo malo kot malo, ampak nad sajt, ki bi ga zgubil, je bilo pa tako, To je res, ja. To ti kar zlom tedne, te take stvari. Mislim tako, če imaš, kaj je bil redni, jaz sem reden job. Ne, si pač odgovoren človek, ne. Vse to je lepo. Sem sicer nižji kot Novicki, ampak close enough, apparently. Kdo, ne morem se spomniti, kdo je klical. Tako res bi bizaren klic je bil. Pač, bi ti prišel stati na me, s tem, kaj govoriš. Ampak dvomim, da sem edini. Sam en ve, da sem basket igral, to je to, pač ni bilo. Ne, ampak zdaj, ko te gledam. Jaz nisem, trojka ni bila nikoli moj forte, tako da nisem tričk, nisem meto. Sem imel, prepoved sem imel. Res? Na začetku sem upravil. Nimaš mehke rokce? Manj sem jaz noter, moram tam, jaz sem na pol distanca, to je zdaj najslabš, to je zdaj najmanj vreden v basketu, jaz sem to najbolj znal. Veš kaj, to se mi zdi pa, da je veliko trenerja odvisen. Jaz mislim, da visokim igralcem bi mogli kar pustiti trojke. Meni je mirno rekel na začetku, tako da prvi 3 leti, prosim, nikoli ne trojke. Vrneš trojko, greš ven. Ja, več ali manj. Tako je bilo, pač ne prebavati. Ne, sem imel prav, ker sem ogavan, iz tričke sem bil res slab. Samo refleksija, to mi je še. Ne, pa se, pol sem napredoval, pa se ne bo se o tem pogovarjali. Zdaj sem tudi basket igral. Veš, kako je pri basketu, je tako, da takrat, ko treniraš. Jaz sem imel eno obdobje 3 let, ko sem res oring treniral. Pač tudi igral, tako druga prva liga. Eno leto, prvo leto, vsi vemo, kako se je to končalo. Vemo, koliko je bilo ni bilo zmag. Ja, točno to. Ampak hočem reči, da takrat, ko si res v treningu, to, če si sam, pa da te ljudje pustijo, cepaš. Razumeš, jaz gledam kot Jordan lahko na treningu, pa nikoli nisem bil to, da bi bil dober. Ampak na tekmi vrš, pa ki je prav prekošarka to, razumeš,
To je res drugo, to ni tako kot rekreacija, ko vsi mislijo, da lahko igrajo. Ne, meni je tako, res mi je kdaj čuden gledati, veš, kakšne frende povabiš, pa gledaš basket ali pa fuzbal, pa pol se kdo v glas pa reče, cel life igra, pa je falu penal, ali pa je falu prosti met, pa noben ga ne krije, pa je falu prosti. Kokrat... Don't let me start. Mislim, da lahko, ne vem, ni Dragič, ne vem, po 100 zaporednih zadev, pa mislim... Mene to najbolj te ubije, to, kad ti ljudi, ki so bili 100krat bolj, kot jaz, recimo, na treningih, ki ni falil. To so ljudje, ki so živčni, ki se je, ne vem, 43 vrgel, če je 3 falil, je bil tok jezen nase. Protko 3 sem falil. Razumeš, pa na tekmi meče 50%, recimo. Tako priješ do 50. Tako, kot sem bil jaz, ki sem jih dejansko, ne vem, od 20 lahko mirno, tudi po 15 zadev. Razumeš, na tekmi, če šla ena, kdaj noter, je bo tako, taka čas. Imamo jo. To je to. Upisan sem, hvala lepa, na to. Ok, da Dirk Novicki za stranitev. Zdaj pa greja sam še na TV, mal. Tiskal sazga vprašam, pa to pri tebi je mal weird, ker si pač prej bil model. Ali kaj je bilo prej? Prej sem bil model. Okay, no to. Zato, ker dejansko polka je bila audicija na TV-ju, je mene moja bukarka iz slovenske agencije me kliče, pa pravi, a veš, da imajo na RTV-ju audicijo, pa so klicali, da če imamo koga, ki ne sam stoji, pa je tih, pa gleda. Sem vedel, da bo nekaj tako. In pa sem šel jaz na audicijo in sem šel, takrat je imel še RTV, res jaz sem hodil kar na faks, pol leta vsak dan, sproščenost in prezenca, govorne vaje, govorna artikulacija, slovnica, pa še kaj se po moje najde. In to je bilo tako res dober izobraževalni program at its best, no? Tako, mentorstvo. To me na radio znam, tako da čištekam. Na TV-ju se pa malo pustil. Žal, to ni dobro. Pa je se pozna. Izgovorjavi ljudi, to jaz slišam. Ampak to, kar vedno ljudi vprašam, ki so pred kamero, si ok, si bil na začetku ok? Ne, nisem. Nisi bil. Stari. Jaz sem začel z žrebanjem deteljice, kar je najlažja stvar, ki jo lahko začneš na RTV, zato ker rečeš, lepo pozdravljeni, pred vami je 25. krog žrebanja deteljice in začnimo. In pol tebe kamera ne kaže, ampak kaže boben in poveš 43 številke se jih izžreba. Ta igra že ukinjena. Ja, vem, upam, da ne zaradi mene. In pol na koncu rečeš čestitke pač dobitniku, ali pa rečeš bomo jo lovili spet naslednji teden, lepo se imejte in nasvidenje. Se pravi, en stavek na začetku, en na koncu, pa številke moraš znati brati. To je to. In jaz sem bil celo oddajo, se spomnim, sem imel eno roko tako zarekel, sem se držal, si ga vlekel dol, drugo pa takole. Celo oddajo sem bil fiksiran. Tako da to je bila moja prva. Ja, a zdaj ti je pa že vse en ali kako je? To, da tvoja režiserka iz Dobro jutro je že bila v aparatu. Ja, Tina je bila. Saj siguren posluša. Ne moram paziti, kaj rečem. Ne, če Grampi reče, mislim, če Tina reče, da sem v redu, pa je v redu. Ne veš, kaj je dobro prodaj Dobro jutro? Da traja 4 ure. Mislim, ni to vedno dobro, ampak ena izmed stvari, ki je dobra, je to, da ne moreš fejkati. Recimo, to veš, tekam, lahko jaz delam loterijske oddaje, delam, ne vem, tudi furs, recimo, ali pa avtomobilnost, pa je malo tako semi-igran programa, veš, se pravi, nekaj prezentiraš, tako gor, dol, odpelješ, ampak Dobro jutro pa moraš biti ti. Ker če nisi ti tiste 4 ure, unka jih odpelje... Je sociopat, to sploh ni vsaka čast, po mojem sem sociopat. Ne, veš kaj mislim, da fejkaš 4 ure pred kamero. Ne, dobro si rekel, mislim, to ni v redu. Ni okej. Veš, kaj tudi mene, recimo na začetku te hočejo, se veš kako je na RTV-ju, malo te hočejo v box spraviti, ne? Hočeš, nočeš. Kakšni tudi dobro namerno, ne? Ni vedno vse slabo. Ja. In pol, pač, meni je bilo to ful težko. Jaz sem v enem trenutku prišel domov, in sem rekel, ajdi, ženi, sem rekel, meni to ni kul, da mi po vsaki vdaji nekdo reče, ja, pa si dal roko v žep, ja, pa si gosta tiku, pa če se jaz gostom poznam, pa če se doma tikava, se pa tudi na TV-ju, ampak se veš, na RTV-ju ne razumejo tega vedno vsi. In pol Ajda meni prav, ja, kaj boš naredil, pa sem rekel, ne bom se več tega šel, bom pustil job, pa ona prav, ja,
pa te deli tako, kot delaš, ne, pač bod ti, bod sproščen. Pa jaz tako rečem, ja, pa me bojo pa skenslali. Pa ona pa rekla, ja, a nisi prišel z idejo, da boš pustil job? A ni na koncu vedno isti zaključek, a ne? Pač, pa deli tako, kot delaš. In od takrat naprej pač sem to, kar sem, tudi po zaslugi Ajde. In me še niso skenslali. Ja, ne, se pa si dobro jutro je. Kdaj gre tole ven? To gre. Bom videla. Če so kaj začeli, lahko čakamo. Najbolj smešen mi je bilo, mislim, da je bil Praprotnik, je bil enkrat, se pravi moj sodelavec in prijatelj, v tej Praprotnik je bil v Dobro jutro, ne? In je rekel, da to Facebook requestov, ki je takrat dobo, da jih nikoli ni dobo, da kjerkoli je bil. Ne? Tako, res. To je bilo že po simbiozi. No joke, pač tako prav uno, da... Ja, ker je 4 ure, pa unkaj doma je doma, stari. Ja, veš, tudi gledanosti so, recimo, oddaja Dobro jutro je, mislim... Ne, sej, zato... Mene vsakič znova, veš, ko pogledam, kdaj kakšne odzive pa to. Ali pa, ko gledalce by the way nekaj vprašaš, ali pa, ne vem, imaš neko nagradno igro, pa tudi, če je sam majca. Veš, pa na vse te dobre odzive, pa koliko mi, veš, dejansko dobimo, poleg tega, ki je zdaj na social media, pa na internetu, pa prek maila, koliko dobimo neke pošte, ki pride fizično na RTV. Ja, se to, veš, tako zmeram ta špura. Ne, samo meni je to fascinantno, sorry, ki te klejem, ampak to se meni zdi dost... A veš, se mi zdi, da ene pa recimo Nik je tudi tak, recimo pri malih sivih celicah, pa ti recimo, pa Joco, ne, zdaj za RTV, če govoriš, pa Jelena recimo pri tedni, ful vas je že taki, ki na netu nekaj veste, kva počne. A veš, kaj hoče, se mi zdi, da to je ful vreden, no. Pa sej to moraš. Se mi zdi, da v teh časih, če nimaš tega, veš, da imaš vse skupaj povezan, pol, mislim, ne sam, da rič trpi, ampak pač ti ne moš graditi na celoti. Ne? Ja, veš, to je kot medijska osebnost, veš, včasih je bilo mogoče, ali pa tudi ne lažje, ne? Si pač bil na TV-ju ali pa bil na radiju, pa jaz mislim, da je bilo bil v kakšnem izmed rumenih medijev, vsake tok pa je bilo to. Ne? Jaz mislim, da je dejansko bilo lažje, ker je bilo manj kanalov, veš. Zdaj se je pa pozornost ljudi to, kar spršila, kot se reče, to me je ful všeč, da je celoto, ne? Da ne gledajo zdaj, bomo pa sam na internetu, ampak moraš tudi tam, to težko že razlagam ljudem, in TV in radio in cajtangi bojo obstajali, ampak če ne bojo imeli, če ne bo to cel paket, ne, z netom... Se tudi vidiš to, kar si rekel, da bi nekdo štartil, zdaj bom pa sam na internetu, ne. Ful hiter se zgubi. Dobro, če imaš nekaj na YouTube, je taka platforma, ki dejansko daješ vsebino, pa delaš storytelling. To je drugo, ampak da bi pa rekel, zdaj bom pa jaz Instagram celebrity ali pa Facebook celebrity. Pišuka, no. Mislim, ok, mogoče tako instantno lahko rata, ampak dolgoročno pa ali pa trem, veš, tako, mislim, dejansko, dobesedno, da res živijo od tega, ne da malo živijo od tega, da res živijo. Ne, da imajo sam lajke. To mislim. Da kakšen račun plačajo. Ja, točno to. Da ne z lajki težko položnico plačati, no, to je dejstvo. Težko, ampak je pa lažji. Zdaj gre pa na zadnje vprašanje. A že? Ja, ta star, tako je. Koliko misliš, da traja? Ajde, del ga. Ne vem. Okay, nekaj pa bom rezal, pa karkoli bo rekla, ampak gre na to zadnje vprašanje. Gre na to zadnje vprašanje. Okay. Ajde, prvo strojna, to pomeni, kjer telefon imaš, računalnik in ostalo. Imam iPhone 10. Lepa. Imel sem vmes tudi enega Androida, drugače sem imel pa 4S pa 6 in moram reči, da jaz sem tak uporabnik, ki mi zelo veliko pomeni, da so stvari uporabniku prijazne. In se mi zdi, da iOS to je eno. Čeprav se Zajdo velikrat sporečava na to temo, zato ker ona je pa na drugi strani. Res, kaj? Čeprav kot dizajnerka pa uporablja recimo Mac, ne? To verjamem, da ampak težko kaj drugega. Ok, lep. Ok, komp? Komp imava en. Okay. Mislim, malo en. Ajda ima komp, jaz ga tudi uporabljam. Kaj že ima? MacBook Proja nekega. MacBook Proja. Bravo. Resno uporabljam veliko kompa. Kaj pa tablica, kakšna to? Imam iPad mini. Okay. iPad mini, mislim, da celo ta prva generacija. To je pa zdaj že old school pol. Ampak je super.
Ja, tudi za vodenje prireditev. Ja, verjamem. To, kar je meni to, da veš, včasih. Pa je, da bo letos refresh, veš. A res? Ja, pa je, da bojo minija celo refreshnali. Ja. Da ni še čisto pokopan. Veš, kaj je fora, da meni so šli te listki vedno na živce. Ja, valjda. Pa pol je 5 minut pred dogodkom je nekdo prišel, našega direktorja Matevža ni, je pa pomočnik direktorja s 3 priimki, daj si zapomniti. Yeah. A veš, ti si čečkaš polne listek, ne, tukaj pa sam lepo pišeš. V čemu pa imaš stvari, ko se... A veš, da imam dvojno, vedno. Aha, okay. En je PDF, ki je ponovadi bil ta prvi poslan, pol ta druga je pa pač ta Word, ki je v Google Drive shranjen. Aha, okay. In available offline, seveda. Zmeraj daš ono. Ja. Kaj je že sliderček? Ne, ja, vedno. Ja. In pol tudi, če slučajno kaj gre narobe, imam pa vedno še telefon v žepu. Ja, telefon, okay, telefon v žepu, ker če bi slučajno, vse so prekinitve, pa se stvari porihta, ampak če bi pa mogel kaj na hiter pogledati, imam pa še na telefonu pržgan. Okay. Isti dokument. Lepo. Ja, jaz sem isti, jaz imam Google Docs, unih parkrat, ki sem jaz kaj vodil. No. Ja. Google Docs in se kar obnese. Ne, super je. Ok, popa, Kindle, pa to zmerno vprašam, bolj ne. Ne, nimam. Ne, vem, da si ti fan. Ja, mislim, fan. Jaz toliko mal berem, ampak ko berem na Kindle. Ja. Jaz tudi mal berem, ampak znam. Čeprav bi kdo mogoče rekel drugače. Ampak imam še vedno ful rad te knjige. Nehi. Ta šum, ta von. To mene trola zdaj, gre naprej. Ne, res imam rad. No. V redu. Všeč mi je, koliko recimo ena knjiga lahko zasede v to torbi. V glavnem, nehi trola, programska, 5 aplikacij, ki jih dejansko uporabljaš. Lahko pogledaš telefon. 5 aplikacij, čak, lahko pogledam. Jaz sigurno Instagram bom rekel kar iz glave, mi ni treba niti gledati. Okay. Pol uporabljam podcast, okay. da tebe poslušam. Vidim prav. Pol uporabljam Viber. Okay, Viber uporabljam. Čeprav je WhatsApp zdaj tudi že blizu, no? tam sta. No? Meni je Viber sam grd. Grd pa je. En grših Apple, to vedno rečem. Ampak je pa zelo zanesljiv. Je, pa hiter je. Ja, hiter je. To se strinjam. Ja. Okay. Še 2, ajde. Pol uporabljam Spotify. Aha, Spotify uporabljam. Si Anglež, Čeh, Poljak, kaj si? Italijan. Še iz Milana. Okay. Zdaj zadnji naslov je nekje v enem hotelu. Ne bi se zdaj inkriminiral. Ajde, še enega. Spotify v povezavi, to imaš uno zvezdico Tunnelberom. Aha, Tunnelber. Kaj je preprosto. To veš, da jih je zdaj McAfee kupil? Si rekel, ja? Ja. Ne, v enem. Ja, ti ni všeč? Ne. Ni, ok. Pol pa... Še enega. Kaj jaz vem? EON tudi dosti uporabljam. Okay. Zato, ker tam malo ponovati risanke gleda, pa moram jaz basket gledati na aplikaciji. To je kar legit odgovor. Mislim... Ja, okay, hvala Bogu, da je ta opcija. Ja, veš, kaj mislim? Ja, ne, pa dober je pa, mislim, če pa, veš kaj, nimava tistega, da lahko nazaj na TV-ju, pa lahko kdaj si kakšno stvar, pa tudi, ne vem, na nizanke ali pa take stvari, si zavrtim klepa, pa kastam prek Chromecasta. Chromecasta, Chromecast bom kar napisal zraven. Ja, Chromecast je zakon, ampak to sem tudi od tebe zvedel. Edim prav, še enkrat. Ne, res, sem tak fan Chromecast, ker to mi je čist spremenil, kako gledam. Tudi nama. Čist, tako, res, to, da lahko YouTube kar gor vržeš, tako pa vsakič dela je res noro. Pa večina aplikacij že podpira. Ja, ful, vse to je. NBA TV recimo tudi. Res je. Beremo enega dobrega, tam v glavnem. A v NBA-ju? Ja. Ne, enega, 2. Tako da, ok. Zadnje vprašanje, ki je vedno isto. Če bi mogel izpostaviti eno fizično stvar, ne sme biti tvoja babi, ki je bila narejena zate, oziroma pač ti je zelo, zelo, zelo pri srcu, lahko jo še imaš, lahko jo nimaš več. Kaj bi to bilo? Zdaj te moram poprašati, a te je že kdaj toliko zafrknil, kot te bom jaz zdaj? To ne vem, zdaj me strah rata, že spet povej, ajde. Prstan. Ok, se pa poročni sklepam. Ja, poročni. Mislim, ne vem, koliko jih imam na to. Ja, čak, da dam ostalih 7 dol. Glik to zavoda reči, da pač, ok, prstan. Ja, prstan. Explain.
Se mi zdi, da moški dejansko s poroko Okay, to je slabo. Okay, dobi na ceni. Aha, okay. Dobi na ceni. In zveza s poroko dobi na ceni. Okay, to Nisem prav sliš. Zdaj si to čez oči kapitalista zapelo. Ampak ja, razumem. Ampak dejansko je nekaj večno. A je kaj special tako prstan ali sam pač nek poročen prstan? Ne, poročen prstan. Ni engravinga, nič. Rdeče zlato je. Tam, če ti pokažem, te moraš moj film, tako je zmerno to v bistvu. Ne, pa dejansko, recimo, vsaj tako, kar se nas fantov tiče, se mi zdi, da kar imaš lahko od nakita je prstan. Pa ura. Pa mora biti lepo opažaš. No, zadnje cajte sem malo ure padel. Ja. Moram reči, da sem začel ure gledati. Zdaj sem si tole ne ogledati, ki je grda, ki smrt. To svočko sem dobil leta, mislim, da 98. Se je vintage. Ja, in sem si jo zdaj nazaj usposobil. Sicer je grda, ampak je moja. Sem dejansko najdel zadnji pašček, original na netu. Sem ga nabavil za 25 evrov. Tako da, povej, kje ura imaš, da to je. Ne, pa sej, veš kaj, ure spremljajo človeka skozi cel življenje. Tako da ne smeš, veš, ne moreš reči, da ta je res taka, veš, tako res ni ok, ampak je pa moja. Jaz imam eno Casio, ki mi jo je Ajda enkrat kupila, pa je bila, ni se dobila v Sloveniji, to vem, da ne, ampak je bila una čista stara, čista tanka. Okay. A veš, samo čas je bil gor. In mi še vedno ful pri srcu. No, meni je ta moj G-Shock, ki je prva stvar, ki sem si jo kupil, ki sem že našparil žepnino, Casio G-Shock, črn, tam ga imamo predaral. Guma je dejansko razpadla, mislim, tako uničil sem ga. Ampak to je tisto, ki smo recimo v srednji šoli vsi sanjali, enkrat. Spomnim se, zabermo si pa zaželu. Ja, kaj imaš? Breitling. Premier. Ki zgleda kot... Čak, Breitling, kaj? To moram... Breitling Premier. Ok. Ta ura je dejansko, vsaj ta moj model je prišel ven, mislim, da novembra 2018. Okay. In jaz imam to srečo, da sem eden izmed obrazov za Breitling. Za Breitling, ja. Lepa. To je fajn, da poveš. S tem se je začelo moje leto 2019 in to je bilo... Kdo? In to je, mislim, okay. Poleg poroke pa otroka največ, kar se mi je v življenju zgodilo, verjetno. Ja, ok, fair enough, ker je Breitling. Ne, ker je, mislim, a veš, kdo je Squad on a Mission, ne, imajo oni, hashtag Squad on a Mission, ne. Adam Driver, Charlize Theron, pa Brad Pitt. Ok, to je kar... Zdaj si kar v redu. Moram na to reči. Ne, mislim, jaz sem sam tako, just being humble. Ja, v redu. To nimam. Mislim, jaz sem pa ful velik fan ur, no, tako moram priznati. No. Okay, jaz sem zdaj malo odpadel. Joco, Pižamc in Godler so me malo napalili, vsak na svoj način. Pravilno. Tako da imam zdaj neki imamo gledan, ampak nič drazga. Pa ne, gledam te neke, eno rusko, zdaj mi je dal roko. Okay. Še v zadnji pogled. Wow, ok, prozorna, kar kičast. Okay. Ja, ne, lepo se mora. Ne, eno rusko. Pri avtomatiku se mora lepo videti. Ja, eno rusko imam ugledano v bistvu. Zenit? Ne, raketa. Aha. In je ena stara, ne bom tega razlagal, gdje je končat na tej točki? Ja, prav eno staro. Vintage je bila, pa so pa zdaj neki redesign naredili, ki mi je lepši, kot una vintage v bistvu. Zanimiv. Tako da ampak ne bom videl. V glavnem, daj, kar si bil aparatusa? Počaščen sem. Okay, hvala. Prosim, tako da hvala, ki si prišel. Ne, zdaj vam. Reč adijo. Čau, adijo, lepo se imejte. Enako, čau. Tole je bila 182. epizoda Aparatusa. Davida najdete tako, da napišete v Google David Orankar, ker mislim, da je posod David Orankar, sploh Instagram, ki je zdaj in se temu reče. Jaz sem več ali manj posod na Twitterju in Instagramu, Anzeto. Še enkrat hvala vsem, ker ste se naročili na ta newsletter, to najdete na aparatus.si pošiljnica pismo, obljubim, da nam spemo, to bomo vsakič rekel. In pa hvala vsem, ker res podpirate tole, kar delam, ker brez teh ljudi, ki so poklikali aparatus.si pošiljnica podpri, ta podcast ne bi obstajal več. To je pač živa resnica, se temu reče. Tako da ful hvala, ki ste poslušali, to je do naslednjič to, tako da ja, čau.